Prehajamo na šesto točko. Predlog pravilnika o sofinanciranju turističnih društev v občini Kamnik. Predlog pravilnika je objavljen v gradivu številka 7. Predlagatelj je župan oziroma zam podžupan. Poročevalci Katarina Ščetini, Marija Kos in Aleš Koljanc. Katarina Ščetinin, imate besedo. Hvala za besedo. Občinska uprava je pri pripravi predloga novega pravilnika izhajala iz zakona o spodbujanju razvoja turizma, ki v 13. členu določa, da je načrtovanje, organiziranje in izvajanje spodbujanja razvoja turizma na ravni turističnega območja v pristojnosti občin. Pripravo novega predpisa je spodbudila tudi nova občinska strategija turizma, zlasti pa dejstvo, da merila obstoječega pravilnika kot osnova za vrednotenje, primerjanje in presojanje ne zajemajo več pestre ponudbe programov kamniških turističnih društev. Namen pravilnika je na eni strani ohranjanje društvene dejavnosti, na drugi strani pa spodbujanje razvoja programov. Ob tem želimo spodbuditi tudi ohranjanje naravne in kulturne dediščine ter promocijo turizma v lokalni skupnosti. Razlika med predlaganim in dosedanjim pravilnikom je natančneje opredeljen postopek obravnave vlog in podrobno razčlenjena merila, ki naj bi prispevala k kvalitetnejšemu vrednotenju programov oziroma prispevka društev turističnemu dogajanju v občini Kamnik. V okviru priprave pravilnika je bila izdelana analiza programov turističnih društev v letu 2022 in simulacija vrednotenja po predlaganih merilih v letu 2023 prijavljenih programov društev. Društva sama pa so letošnje leto s predlogi in pripombami ves čas sodelovala pri oblikovanju vsebine pravilnika. Hvala. Katarina, hvala lepa za pojasnilo. Odpiram razpravo. Delovna telesa, ne, svetniške skupine. Besedo ima Matjaž Šporar. Matjaž, izvoli. Hvala za besedo in lep pozdrav vsem. V naši svetniški skupini podpiramo predlagane spremembe, saj smo mnenja, da je to te dodatke oziroma spremembe, ki se širijo tudi na polje naravne in tehnične dediščine, lahko učinkovito doprinaša k razvoju turizma. Hvala lepa. Hvala lepa. Svetnice, svetniki. Matija Sitar Močnik, izvoli besedo. Ja, hvala lepa za besedo. Ena zadeva me zanima in sicer v 16. členu je opredeljeno, da morajo društva imeti v svojem statutu omenjeno turistična dejavnost. Se pravi, koliko društvo izvaja naloge iz tega pravilnika, pa ni registrirano kot turistično društvo, ni upravičeno do tega denarja. Recimo primer razna planinska društva, koliko v statutu ni omenjeno turistično društvo. Zelo me veseli, no, da se dodajo točke tudi za članstvo mladih, se pravi, da si lahko društva z večjim številom mlajših članov obetajo več denarja. Ene zadeve pa čisto iskreno ne razumem najboljše in sicer sam potek tega. Zdaj, če prav razumem, društvo vnaprej ve, koliko denarja si lahko obeta v posameznem letu oziroma za posamezni projekt. Izplačilo denarja na račun pa dobi še le po upravljenem tem projektu, ko občina tudi preveri namensko rabo teh sredstev. Nadalje pa v 16. členu piše, da se nadzor nad temi sredstvi lahko upravi za do 5 let nazaj. Malo mi je kontradiktorno, koliko se nadzor uprav pred izplačilom sredstev, zakaj se potem izvaja nadzor lahko še 5 let po tistem, oziroma, če se na en po 4 letih ugotovi, da so bila sredstva nenamensko porabljena, društvo pa ne obstaja več, kako si lahko obetamo povrnitev tega denarja. Hvala. Matija, hvala lepa za vprašanje. Joža, izvoli. Ja, hvala še enkrat tudi meni za besedo. Ja, lejte, ta pravilnik se mi zdi prav, da je Katarina pripravila, se prav malo posodobljen zdaj. Na koncu leta tečejo in tudi kakšne stvari malo zastarajo. Vesel sem, da je noter več stvari.
Zdaj, pač na več stvari se je možno prijaviti, ki so tudi čistilne akcije, pa razne tematske poti oziroma peš poti in pa še tudi ostale prireditve, tako da med društvi je bil, glede na to, da je sklicala sestanke, je bil tale pravilnik soglasno potem nekako podprt in mislim, da nov težav, mislim, pri društvih ni težav, seveda, če se bo pa porajali kakšne nove stvari, se pa tudi to je živa stvar in se lahko tudi v bodoče, tudi kaj dopolne še ali pa kaj spremeni. Seveda, točkovanje po predviditvah je pač nekje določeno, mora biti določeno, nekdo bi rad videl, da bi imela posamezna predviditev več točk, pa mogoče kakšna druga stvar, druga manj točka, ampak mislim, da je nekje uravnoteženo in da bo služil svojemu namenu tudi vsem ostalim društvom, ki jih je v naši občini kar nekaj. Hvala. Hvala lepa. Pa bi prosil Katarino za odgovor. Katarina, izvoli. Ja. Pri obravnavi vlog smo pač za vsa društva, ki se prijavijo, upoštevali tako kot določa 6. člen, da je iz uradnega naziva prijavitelja razvidno, da gre za turistično društvo in preverili v statutu, da je turistična dejavnost, za katero oziroma v skladu, s katero je pač statut pripravljen, oblikovan in potrjen, da je opredeljena v njem. Glede prejemanja sredstev, razlika med tem pravilnikom in prejšnjim pri dinamiki dodeljevanja sredstev je v tem, da smo imeli v prejšnjem pravilniku predvidena je bila dodelitev točk iz naslova poslovanja za preteklo leto in za članstvo. Ostala je dodelitev točk za članstvo, tudi podrobneje so tam merila razčlenjena. Sicer se pa denar za izveden program nakaže po izvedenem programu in po poročilu o tem programu, za kar je tudi predvideno možnost delnega poročanja. Do zdaj je praksa pokazala, da je le malo društev izkazalo interes, da sproti črpa sredstva, ampak so v bistvu večina čaka do roka, ki je določen v pogodbi za končno poročilo, ko se pregleda vse stroške in v bistvu stroške, se pravi, ki lahko odstopajo, lahko so bili višji, lahko so nižji, če so višji, pač več sredstv društev za izveden program ne bo dobilo, lahko dobi kvečem manj sredstv glede na neizvedeno oziroma ne dobi sredstv za sploh neizveden program. Posebej kaže tudi praksa, da bo treba društva sproti opozarjati na to, da lahko pričakujejo oziroma, da so upravičeni do pridobitve sredstev samo za odobreni program. Kaže se namreč, da društva za projekte, ki so odobreni, lahko tudi jih kakšne ne izvedejo ali pa posredujejo poročila za program, ki sploh ni bil odobren. Tako da glede tega bo treba nekako verjetno jih še posebej opozarjati, poleg tega, da je to predvideno posebej v razpisu, da se na to opozori. Pa še dejstvo, da je treba tudi pač neke konsekvence uvesti, tako kot recimo pri kmetih, če ne izvedejo odobrene investicije
oziroma potem ne počrpajo, nimajo možnosti počrpati sredstva, če ni in običajno, razen pač vemo, da je bila parkrat v zadnjih letih res situacija višje sile, če ni opravičljiv razlog, pač je predvideno, da 2 leti za kmete, govorim, ne sme kandidirati na razpis. Tukaj pa, okolikor za neizveden program ne bo posredovano pojasnilo, se tudi ne bo mogel potem prijaviti v naslednjem letu za razpis. Priznam, da pri določbah glede nadzora, da smo pregledali nekaj pravilnikov, ki sploh obstajajo v Sloveniji. Jaz sem na enem od odborov povedala, da skoraj pri večini občin sem opazila in je tudi povsem legitimno, da nimajo pravilnika, ampak da neposredno na podlagi zakona o izvrševanju proračuna razpišejo, imajo samo razpis za društva in v bistvu svetniki ne vem, koliko so seznanjeni, razen če res vse razpisene prebirajo, v bistvu ne potrjujejo meril. A ne? V teh pravilnikih, kjer pa so opredeljena merila in se mi je zdel tudi, da je prav, da se svetniki seznanjo in tudi potrdijo to, so bile pa tudi določbe glede nadzora nad izvajanjem programov. En del nadzora, ki ga kot strani občinske uprave izvajam, je kot rečeno natančno pregledovanje poročil in tudi pregledovanje dokazil, ki so predvidena v ta namen, to se pravi, ne nakazuje se samo pač na podlagi tega, da nekdo trdi, da je izvedel. Druga stvar je predvidena evalvacija sprotna, se pravi, predvideno imam v planu, no, da bom dve društvi v letu, pač se bo žrebalo, katero bo, da ne bo pomote, a ne, spremljala program, pač tako, da bom res tudi fizično prisotna na prireditvi, da pač vemo, da smo na terenu, da vidimo, kako prireditve dejansko potekajo, ob temu, da seveda je treba potem tudi vsa dokazila pregledati. No. Ampak kot rečeno, te določbe glede nadzora smo primerjali nekaj teh pravilnikov in smo presodili, da je to nekako sprejemljivo, bomo pa pač tudi po potrebi korigirali, če se bo izkazalo, da je kaj neizvedljivega tukaj. No. Tako da hvala za vašo pripombo. Katrina, hvala lepa. Še kdo? Ne. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme pravilnik o sofinanciranju turističnih društev v občini Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Prisotnih 28, proti nihče, za 28. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.